Zakaj imamo v Sloveniji 23. novembra dan Rudolfa Maistra, ki je tudi državni praznik? Kaj je Rudolf Maister naredil, da si je prislužil ta privilegij in kaj je največja črna pika na njegovem življenjepisu? Kar velika je, pa o njej se ne govori kaj preveč. Rudolf Maister se je rodil 29. marca 1874 v Kamniku. Bil je karierni vojak in glavnino svoje kariere je služil v Avstro-Ogrski vojski, kjer je bil dejaven tudi med Prvo svetovno vojno. Ampak za nas Slovence je pa postal bolj pomemben šele proti koncu Prve svetovne vojne, natančneje 30. oktobra 1918 v Mariboru. Maribor bo po vojni pripadal Osterreich. To je razglasila mariborska občinska oblast. Tukaj je treba povedati, da je bil takrat Maribor pretežno avstrijski, medtem ko je bila okolica Maribora hudo slovenska. V glavnem, ko je Maister to slišal, je odreagiral tako. Ej, čak ti mal, ustav te kojne, ej, roke gor, Maribor je slovenski. In je prevzel vojaško oblast v mesto. Na kar je mariborska oblast rekla tole. Ustanavljamo vojaško stražo, Schutzwehr, res bi radi bili pod Osterreich. Okej, pa razglašam splošno mobilizacijo, pa da vidimo, koga je več. Zbere se približno 4000 mož in Maister ustanovi prvo redno slovensko vojsko s slovenskimi vojaki, častniki in poveljevanjem. No, potem pa pridemo do 23. novembra. Razorožitev je trajala vsega 47 minut in tako je Rudolf Maister vzpostavil slovensko oblast na Južnem Štajerskem. Par dni kasneje ga je obiskal avstrijski podpolkovnik Rudolf Passy. V glavnem, meja bo tam, kjer se konča slovensko narodnostno območje, prav? Se strinjamo. Tudi Filah, Bobeljak, pa Klagenfurt, Bocelovc. Slovenski. Aba natürlich. Ampak niti avstrijska, niti slovenska vlada nista priznali te pogodbe. Narodna vlada v Ljubljani je imela približno tako logiko. Se nam bo zihr dal ves land, ki ga rabimo, zato kaj avstrijci so zgubili, no? In je Maistru prepovedala vojaško dejavnost na tem območju. Vseeno je prišlo do več bitk na Koroškem in maja 1919 do slovenske ofenzive, ki je bila uspešna in osvobodila celotno slovensko etnično območje. Maister je postal predsednik Narodnega sveta za Koroško in je koordiniral vse aktivnosti pred plebiscitom leta 1920, ko so se Korošci z 59% večino odločili, da bodo ostali v Osterreich. Še eno črno piko sem vam dolžen. Zgodil se je 27. januarja 1919 v Mariboru. V Maribor je prispel ameriški delegat, ki je bil nekako odgovoren za risanje mej po narodnostnih linijah, in takrat se je na Mariborskem trgu zbralo okrog 10.000 avstrijskih Nemcev. Maribor in Osterreich, wir möchten! Maribor in Osterreich! Zdaj, vsaka stran ima svojo resnico. Slovenska pravi, da so protestniki želeli vdreti v mariborsko mestno hišo, Avstrijci pa pravijo, da je bila reakcija slovenskih vojakov neizvana. V glavnem reakcija je bila taka. Ubitih ne bi bilo 13 avstrijskih civilistov in še okrog 60 ne bi bilo ranjenih. Krbet. Za konc pa še eno nevojaško dejstvo o Rudolfu Maistru. Poleg tega, da je bil general, je bil tudi poet. Izdal je dve pesniški zbirki, poezije in Kitica mojih. 23. novembra ima Snik predstavo v sodelovanju z bando Ferdamano iz Maribora. To bo improvizirana proslava ob dnevu Rudolfa Maistra. Začne se ob 8. Vabljeni, da prijete pogledati.